Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Danes smo pripravili že 420. oddajo in pravzaprav praznujemo 10. obletnico naše oddaje Med nami povedano, torej pogovorna oddaja, v kateri smo v tem času gostili tudi že 420 gostov in se pogovarjali tudi na 420 različnih tem. Glede na to, da se nam približujejo prazniki, da bo kmalu Božič, pa potem seveda novo leto, se nam je zdelo prav, da za tako svečani trenutek v našo družbo povabimo župana občine Ormož, gospoda Alojza Soka. Lepo pozdravljeni v naši družbi. Lep pozdrav. Se tudi vi že pripravljate na praznike, že čutite ta utrip praznični? Prav še ne, ampak sam se pa že nekoliko pripravljam. Torej, to je že odkar sem bil kot šolar, pa potem tudi ministrant. Smo vsako leto seveda doma, najprej moji starejši bratje, potem pa, ko sem bil na vrsti jaz, pripravljali jaslice. In to je bila, bi rekel, aktivnost, ki nas je zaposlovala celi december. Vem, da smo takrat fantje v šoli izmenjavali te jaslične figurice, da smo si posojali med sabo. Že za vse svetnike, za 1. november smo na pokopališču nabrali od sveč takrat ta parafin in potem delali iz tega kolupe, potem kupili gips zmešali, ne, da je postal tekoč in potem vlivali te jaslične figurice. No in to smo menjavali, no, zdaj tega več ne delam, ampak pripravljam pa že v tem trenutku za jaslice, tako da bom 25. decembra lahko potem prižgal vse tisto, kar je potrebno. Vsako leto to je kaj dopolnim, sprečem reči, da je to ostalo od mladosti, od tistih let, tako da še to danes delam, koliko mi pa čas dopušča. No, gre seveda najbrž za tradicijo, družinsko, pa verjetno vam tudi v duši, v srcu to veliko pomeni, ko se pripravljate na nek način. Ja, v bistvu tradicijo pa zrasti smo v verni družini in to smo tudi potem ohranili in poskušamo prenesti, bi rekel, tudi na potomstvo v današnjem času, kolikor nam seveda to uspeva. Tako da moja brata, starejša, dva sta oba prava mojstra v izdelovanju jaslic. To so razni mehanizmi, ki vrtijo mline, žage in vse se to mora gibati. Ne? Tudi sta oba vsako leto vprežena v pripravo jaslic v cerkve. Starejši brat Janez v Gorišnice, mlajši brat Tina pa v Markovce. Tako da že to vrsto let pomagata urejati. No? In tudi jaz nekaj od tega sem zdaj že začel delati, tako da se tudi pri moji jaslica že tudi kaj premika. No in kje si običajno postavite jaslice? Zdaj, ko smo uredili hišo v Šardinji, stanujem pa sve tu v Ormožu, jaslice postavimo tam, ker je tam hladno, v kletnih prostorih, prav en celi prostor uporabim za to. In tam potem ne pride tistega, da bi iz jelke hitro odpadale iglice in tak naprej. Ne. Tako da je to potem celi januar, pa tja, kot smo včasih, do svečence. Se pravi, do takrat je to nikoga ne moti in če kdo pridemo, potem pokažem. In moram reči, da so vsi, ko to vidijo, pač navdušeni, posebno pa seveda zdaj že tudi oba vnukeca, tako da to vedno malo prižigata, malo šaltujeta, da teče voda, potok in tak naprej. Imate navado, da torej v krogu družine praznujete božične praznike? Božič je sploh za nas Slovence, bi rekel, taki družinski praznik, kjer se družine zberajo in potem probajo pač podoživeti tiste nekaj, bi rekel, skupni trenutko kot nekaj lepega spomin na mladost. In to je pri Slovenci zelo prisotno in sploh mislim, da je to ena od tradicij, ki je značilna za celo Evropo ali pa bi rekel za celoten krščanski del sveta. Kako pa na občini potekajo priprave na praznike? Ste si pripravili kaj posebnega? Na občini je dejansko december eden od takšnih mesecev, ki je zelo aktiven. Gre proti koncu leta, ker je treba dejansko zaključiti številne projekte, izvršiti podpisane pogodbe, tako da pravzaprav
je december zelo naporen iz tega stališča, ne, do konca, do ko je agencija za plačilni promet odprta, do takrat je treba na občine reševati te zadeve. Tako da sve pa tudi, kar se tiče določenega dela, zaposleni so vključeni na ven v okreševanje mesta, potem v pripravo zadnji dve ali tri leta tudi razne dogodkov, ki se vrstijo tu v samem Ormožu. Tako da ja, aktivnosti je kar veliko. No, pripravljate se najbrž tudi na slovesnost 22. ko bo občina podelila priznanje zaslužnim občanom. Kaj se bo letos dogajalo v okviru tega praznika? V okviru dneva samostojnosti vsako leto pripravimo eno, rekel, slavnostno sejo. Tudi v občini Ormož, to predvsem iz razloga, ker občina nima svojega občinskega praznika, zato ta občinska priznanja podelimo ob tem slavnostnem trenutku in tako bo tudi letos. Se pravi, vsi, ki bodo dobitniki, bodo dobili ta priznanja na tej slavnostni seji. Potem pa tudi v počastitev praznika poteka neki kulturni program, tako da na nek dostojen način tudi proslavimo, bi rekel, ta največji ali pa drugi največji slovenski praznik. Kako pa ocenjujete iztekajoče se leto? Je bilo uspešno za občino, je bilo doseženo vse, kar ste planirali, morda tako na kratko? Seveda so tiste, tako kot sem tudi na sprejemu za gospodarstvenike in druge vodilne, v naši občini povedal, so poglede tako z tiste boljše, pozitivne plati, kot tudi iz tiste slabše. Jaz sem glavnem za kroniko, ki vsako leto Štajerski tednik izda, se nekako opredelijo bolj do tiste pozitivne, se pravi, kaj vse smo na področju občine Ormož v letu 2017 dosegli in teh uspehov je na investicijskem področju kar nekaj. Več kot 6 milijonov evrov smo investirali v same investicije in potem, če gre za toliko denarja, potem je tudi toliko in toliko projektov, ki so dokončani ali pa so se začeli in bodo naslednjo leto dokončane. Sve pa sem tudi omenil in spremljali so nas v letu 2017 tudi kakšne slabe trenutke. Eden od teh je nedvomno tisti, ko je več kot 200 ljudi, ne, 230 ljudi izgubilo delo v naši največji tovarni tukaj, v Carrera Optilo, v Safilo, po novem imenovanem. In to je seveda tista izguba, ki se jo enostavno ne da nadoknaditi. Ne. Želeli bi si seveda vsi, da bi ta investicijski ciklus, zdaj ko imamo neko gospodarsko rast v Sloveniji, bil bolj intenziven in da bi tudi tako področje obmejna, kot je to naše Ormoško, bila deležna te gospodarske rasti, ampak v tem trenutku moram žal ugotoviti, da se nam to še kaj dosti ne pozna. Mogoče se je nekoliko znižala stopnja brezposelnosti, drugače pa nekega velikega investicijskega vlaganja v prihodnje v tem trenutku ni. Edino, kar bi ob tej priložnosti lahko rekel, je, da smo spet bili deležni neke obljube, da naj bi se začela graditi hitra cesta. Vsi si namreč predstavljamo, da je cesta tisto, kar poganja, bi rekel, neko gospodarstvo, ker pač ceste predstavljajo to možnost hitrejšega povezovanja in tako naprej. Tako da to je sedaj pač spet postavljeno z rokovno za naslednje leto, se pravi, tako kot je državni sekretar gospod Jure Leben pred časom tukaj v Ormožu izjavil, naj bi se to začelo 15. maja najpozneje spet z gradnjo. Če bo to res, glede na to, da se nam bližajo državnozborske volitve, bi rekel, da se bo morda res tokrat začelo in upam, da potem tudi nadaljevalo in enkrat končalo, da ne bomo tako kot leta 2010 za 7 let spet obstali kje. No, zanimivo se mi zdi ravno to, da ste tudi vi pesimist, kar se tiče te naše nesrečne hitre ceste. Ja, bi rekel tako bolj, mogoče, da sem pesimistični optimist. Ja, sve toliko krat je bila ta obljuba, toliko sestankov je bilo, toliko napora smo vložili v to zadevo. Vsaki toliko časa se dobimo na ravni, bi rekel, cele te regije od Ptuja do Ormoža, tudi druge občine so zraven, tako da vsak po svojih močeh pritiska na to, da bi se pristopilo resno k tej zadeve.
In sva te nekoliko skrbi, ko vidiš, z kako lahkoto se nekje neki projekt, ki bi naj bil, ne vem, kot drugi tir vreden milijardo pa 400 milijonov, ne, tu pa enostavno ni par deset milijonov za neko cestno povezavo, ki bi nedvomno dala temu okolju možnosti hitrejšega razvoja. Namreč po zaprtju tovarne sladkorja smo tu v Ormožu nekje, bi rekel, veseli v nekem, nekem obdobju, ki ne pomeni niti napredka, prej nekoliko vedno iz leta v leto nazadovanja, kot da bi se kaj bistvenega zgodilo. Ne. Tako da od tega si veliko obetamo in jaz upam, da se bo potem tudi kaj premaknilo pri tem, da imamo tukaj fantastično industrijsko cono, da je bilo veliko krat povpraševanje po tej industrijski coni. Mi smo recimo lani v začetku leta, tam februarja, imeli zelo resne pogovore z nekimi ruskimi partnerji. Celo smo šli spreminjati občinski prostorski načrt zaradi njih. Seveda ne po takem postopku, kot se je spreminjalo za gradnjo Magne, ker je vse šlo z svetlobno hitrostjo. Mi smo kar 7-8 mesecev porabili, da smo prišli do neke majhne spremembe, ki je potencijalnega investitorja motila v zapisanem prostorskem aktu. Potem pa se je dejansko z temi aktivnostmi z strani potencijalnega investitora prenehalo in v tem trenutku ne tečejo nobene aktivnosti v tej smeri. No, verjamem, da načrti obstajajo, da jih imate za prihodnje leto. Kaj se bo dogajalo? Dobro, vemo, da se v Ormožu marsikaj dela, to ni potrebno ponavljati. Kaj bo še recimo novega? Kaj bo prineslo leto 2018? Ko bi jaz to vedel. Sigurno lahko napovem, da bo leto 2018 prineslo državnozborske volitve. Jaz se zelo želim, da bi v tej državi ponovno prišla na površje neka koalicija, ker drugače tak ne moremo imeti kot koalicijske vlado, ki bi poskrbela malo za to naše podeželje. Ne? Da ne bi se dogajalo to, kar se nam zdaj dogaja, da se nam dejansko mlade, mi vedno govorimo, da se selijo v tujino, ne? Ampak ta problem, da se selijo v tujino, je velik, še večji za nas je problem, da se selijo v mesta. Ne? Danes je enostavno ta tok proti Ljubljane tako močan in tam je velika absorpcijska moč, tam dobijo delo, tam potem si ustvarijo družino. Mi tukaj delamo, ne vem, imamo šole, sedaj obnavljamo zdravstveni dom, že leto smo veliko vložili tudi v dom za ostarele in tako naprej, ampak če ne bo mlade, ne, večkrat tudi opozarjam na to, da smo kmetijsko področje in če želi Slovenija doseči večjo stopnjo samopreskrbe, kar bi naj bil cilj vsake države, ne, urejene države, potem seveda ne moramo računati na to, da bodo to delali starci. Ne, zato rabiš toliko in toliko mladih ljudi, ki bodo to prevzeli in država, ki se tega zave, bi potem mogla tudi, bi rekel, ta rob države, kjer se država tudi začne, ne, saj se začne v periferiji, ne v metropoli, bi mogla nekoliko bolj rahločutno obravnavati. To sem povedal ob nedavno obisku tudi predsedniku državnega zbora, gospodu Milanu Brglezu, ne, je rekel, ja, razmišljamo o tem, se nekaj, gospod predsednik, ne morate samo razmišljati o tem, ne, hitro je treba nekaj narediti. In sve, da bi Slovenija privabila tuje investitora in postala tudi bolj privlačna za domače investitore, ne, bo mogla nehati, nenehno spreminjati davčno zakonodajo in jo prilagajati vsakokratne razpoložljive situacije v sferi oblasti in pa seveda tudi, ne vem, zmanjšati apetite potem, da se gospodarstvo vedno samo nekaj odzema, ne, in se potem na neki drugi mesti troši, to, kar se daj se počne, to je enkrat se eni kategoriji povečajo plače, potem zato, ker se tistim poveča plače, protestirajo druge, potem se tistim poveča, potem tretji protestira, non stop neke proteste zaradi tega in nemirna situacija, vse skupaj pa se je začelo takrat, ko se je pač enostavno dvignilo plače zdravnikom v sektorju zdravstva. Takrat se je odprlo Pandorino skrinjico in od takrat naprej več ni mira. Ne. In ga tudi ne bo, ne. Ne vem, kdo bo to spet ostavil, da ne bomo vsaki dan poslušali, da nekdo protestira zato, ker ima premajhno plačo. No, kaj pa načrti za našo občino? V letu 2018 proračun je bil seveda že sprejet,
tudi za leto 2018? Proračun za 2018 je bil sprejet, sedaj ga bomo tudi na decembrski seji nekoliko popravili, ker so pač poznala nekatera nova dejstva, tudi nekoliko se je povečala glavarina, ampak na drugi strani so se pa spet povečali izdatki, ker se je sprostilo napredovanje v javnem sektoru, celo so se povečale plače direktorom javnih zavodov in tako naprej. Ne, to se pravi. Zdaj so pač rekli, da ni več potrebno varčevanje in se kar, bi rekel, poprek povečujejo plače v javnem sektorju, kar seveda se meni zdi zelo, zelo narobe, ne? Ker s tem se gospodarstvo dodatno obremenuje z raznimi dajatvami in tako naprej, da tega ponovno ne razlagam. Mi načrtujemo seveda v tem prihodnjem letu zaključiti te investicije, ki smo jih začeli letos, tu v mesto Ormož, v tem trenutku kar 3 investicije izvajamo. V kratkem se bo odprlo tudi začetek, ali pa se že začelo prenove kulturne dvorane na Kogu. Dokončali bi radi to humsko šolo, kjer bodo na razplago garsonjere, se pravi bivalni prostore. Potem sve vsakoletne program občine je kar obsežno vlaganje v cestno infrastrukturo. Zdaj nekateri so kritični do tega, pravijo, da to pravzaprav ne pomeni razvoja, ampak jaz mislim, da je treba tu gledati iz stališča, da izenačimo nekako bivalne pogoje vsem našim občanom, ker je zelo hudo, recimo, ko nekdo v tem snegu ali pa zaradi neurij in tak naprej ne more iz doma, ali pa če rabijo ljudje kakšno zdravniško pomoč in tako naprej. Se pravi, če bo ta tempo modernizacije teh cest takšen, kot je bil do sedaj, potem predvidevam, da bi 4 leti občina Ormož imela praktično celotno cestno infrastrukturo asfaltirano, cest pa je približno 500 km, ne, tako za podatek povem, to je ogromna zadeva. Sve so problem ob tem, ko moderniziramo javne poti, ostajajo problem lokalne ceste, tako da prihodnje bo trebalo več vložiti na področje modernizacije lokalnih povezav. No, potem seveda permanentna naloga je zaščita vodnih virov, tu smo včasih veliko sredstev dobili strani Evropske unije, sedaj tega ni več, tako da iz tega naslova se ne gre kaj dosti obetati, pripravljamo pa vse 3 občine in velik projekt rekonstrukcije vodovoda. V ene fazi je bil zgrajen vodovod proti občini Središče pa proti krajevne skupnosti Kok, Miklavš in pa deloma i Vajnkovce. Sedaj druga faza, ki jo pripravljamo, pa je še ta vzhodni del oziroma zahodni del občine proti Veliki Nedelji pod Gorcem in pa občine Sveti Tomaž. Gre za projekt, ki je nekako ocenjen na višino 12 milijonov evrov. Če bi nam uspelo dobiti vsaj del teh sredstev iz kohezije, potem bi ta velik problem rešili, ker ti naši vodovodi so zelo občutljivi, stari so preko 40 let. Ni se v preteklosti veliko vlagalo, ker se tudi amortizacije uporabnikom ni zaračunavalo. Sedaj pa je seveda na kratki rok težko to nadomestiti, tako da brez evropske pomoči je to praktično nemogoče. Tako da to nas čaka in velik projekt, pa potem tudi projekt, za katerega pa bomo dobili evropsko sredstvo, to pa je rekonstrukcija ormoške biološke čistilne naprave. Ta čistilna naprava v tem trenutku ne deluje optimalno, treba jo je izboljšati in to je tudi nekaj, zaradi česar je slovenska država prejela grajo strani Evropske unije. Mi namreč nismo vseh čistilnih naprav zgradili, kot bi bilo potrebno in še vedno te naravne recipiente prekomerno obremenujemo z nečistimi vodami. Beseda ali dve o obnovi šole na Humu. Nismo nič kaj dosti sledili to. Koliko stanovanj bo torej tam? Mi smo spodnji del kletni pa pritlični del že obnovili. Tam je že tudi notri prva stanovalka v spodnjem delu. V spodnjem delu so 3 garsonjere. V zgornjem delu šole pa jih bo še 6. Tako da bo skupaj v humski šole na razpolago 9 garsonjer. Mi bi že v tem trenutku imeli določene povpraševalce. Po teh garsonjera gre predvsem za socialna stanovanja, ampak
Še vedno nismo zgornjega dela uspeli urediti, pogodba je podpisana in nekje do konca drugega leta, do konca maja bi moralo biti to urejeno, tako da bo potem na humski šoli potrebno še v prihodnje urediti zunanjo fasado in potem bo ta šola spet, bi rekel, lepa, lepa, sicer ne več kot šolski prostor, ampak kot stanovanske. Kako to, da ste se odločili samo za garsonjere? Takšno je bila nekaj, bi rekel, povpraševanje tistega, kar dobimo na razpisu. Da bi imeli manjše enote, jaz sem celo v nekem trenutku predlagal ministrstvo, da bi tukaj lahko bil eventualno materinski dom. To v našem prostoru ni rešeno. Tam sem dobil odgovor, ne, da je v Prekmurju dovolj materinski domov. Ne, to kaže na to, ne, da niti ne vejo, da Ormož pravzaprav ni Prekmurje. Ne. Jaz se pravim še enkrat, jaz se veliko nadejam od volitev naslednjo leto in upam, da bo Ormož spet dobil svojega zastopnika v državnem zboru, ker sedaj smo že drugi mandat brez. Ne. In to se seveda pozna. Nimaš nekoga, ki bi ti prinesel dobro informacijo na lokalni nivo, nimamo nekoga, ki bi nam pomagal, kaj zvem, v Ljubljane tudi odprti katera vrata, ki bi tam tudi zastavil kakšen glas za to področje in nažalost, odkar pač ni poslanca v državnem zboru, je to naše okolje še dodatno skozi to prizadeto. Tako da sam upam, da bomo nekak pravilno reagirali in da bi ponovno se ta možnost ponudila. Če to ne bo, potem bo verjetno tudi naprej občina Ormož slabo participirala pri delitvi državnih sredstev. Ne. Sem bil sam 8 let tam, pa tudi ko je bil gospod Trofenik, se je marsikaj zgodilo na tem našem področju. Zdaj pa praktično zastalo. Boste kandidirali za svetnika v državni zbor? Ne vem, neka se pogovarjamo, ampak jaz sem član stranke Nova Slovenija, ki nima nekega, bi rekel, velikega števila poslanca v državnem zboru. Tudi mislim, da ga v prihodnje ne bo imela, kajti Slovenci zelo radi volijo nove obraze. Ne? To je neka, bi rekel, neka svojevrstna posebnost v Sloveniji, da so pripravljene izvoliti nov obraz, pa ne glede na to, ga poznajo ali ga ne poznajo, ne, dovolj je pač, da nekaj novega, se vidite, recimo na te predsedniških volitvah se je zgodilo skoraj to, da bi zmagal nek mladenič tam iz Kamnika na mesto recimo enega preizkušenega in pa prekaljenega Borta Pahorja. Ne. Na srečo se to pač ni zgodilo, ampak ni dosti manjkalo. Ne. Tako da Slovenci spreminjajo ta kurs in zdi se mi, da je tudi nekako v Evropi prišlo do tega, da volilci poskušajo nekaj novega. Sicer so potem vedno razočarani, ne? Ampak očitno je, da tisti rek, da osel ne gre več kot enkrat na let, ne? Za nas ljudi ne velja. Ne? Mi smo pripravljeni iti večkrat, tako da. Ne vem, kaj se bo zgodilo. Če bi bili rezultati v anketa za stranko ugodne, potem bi mora biti celo o tem razmislil. Ne? Pa sve tudi bi mogel malo videti, kaj razmišljajo druge stranke, ne? Ker tu so pač, mi imamo volilni sistem, kjer si konkurirajo kandidati iste stranke znotraj volilne enote, potem pa še z drugimi kandidati znotraj volilnega okraja. Ne? Malo komplicirano za razložiti, ampak dejansko je ta tekmovalnost pa potem odjemanje glasov zelo v našem volilnem sistemu prisotno. Znači, razmišljam tako laično, po domače, po kuharsko, ne? Recimo, pravzaprav praktično, ste si vseeno nabrali v 3 mandatih veliko izkušenj, ne? In bi kot svetnik v državnem zboru gotovo lahko še veliko boljše prosperirali, recimo kot nekoč. Ne? Ja, sve zato se glih jaz čudim, ne? Temu, da recimo ljudje grejo na volitve pa rečejo, bomo volili nov obraz. Ne? Saj dejansko potem izvolijo nekoga, ki rabi 4 leta, da se tam uči. Ne? Dejansko. Ne? Saj vete, pri vsakem poklicu je tako, da ko prideš, rabiš precej časa, da prideš da prideš noter, ne? Če tako rečemo. Da začneš razumeti, zakaj pravzaprav gre. Ne? In vete, kdo si najbolj želi vedno novi obrazov, ne? V parlamentu.
birokracija državna, ker potem odločajo one. Ne. Odločajo one, ker v parlamentu dobijo ljudi, ki ne poznajo. Sredstveno, da ne pridejo strokovnjaki iz določenega področja, ne, ampak nekega širšega pogleda pa ti ljudje, ti mladi ljudje nimajo. Ne. In posod je potrebno imeti neko kilometrino, neko izkušnjo, če tega ni, potem pač in to se nam dogaja, ne, da to državo recimo, jaz to trdim vedno, ne vodijo ministre, to državo vodi tretja liga birokratov. Ne. In tisti so tisti, ki odločajo o tem, ali ti bodo recimo dali neko soglasje, ali ti bodo dali neko dovoljenje, ali bodo nek postopek zapeljali tako ali pa drugače. Ne. Vete, mi smo mogli iti na sodišče, da smo dobili denar, ki nam je pripadal po tistem regionalnem razrezu v prejšnji finančni perspektive. Ne. In smo na sodišče potem dosegli, da je mogla država nam dati 850 tisoč evrov za gradnjo vrtca pri Veliki Nedelji. Ne. In če ne bi bil tam en minister, ki je razsoden, ne, to je gospod Počivalšek, ne, mi bi še danes bili zaradi tega denarja na sodišču, če glih je sodišče dalo dvakrat nam prav, ne, zato ker bi sva državna birokracija z vsemi sredstvi na vse načine to izplačilo denarja ovirala. Edino je minister Počivalšek rekel, gledajte, tožbo smo zgubili, poklical je sekretara tistega k sebi, ki je bil kriv, da se je to zgodilo in je rekel, gledajte, rešite to. Ne. To je bil tak, bi rekel, v enem stavku. Meni pa je takrat rekel, ko bote dobili nakazan denar, mi sporočite, mi je dal telefonsko številko, mi sporočite, spravi, niti ministri ne zaupajo svojim ljudem podrejenim, da bodo to, kar so jim naložili, tudi naredili. Tako da je hotel od mene vedeti, če je to res bilo izvršeno. In ko smo sve napisal, da, narejeno je, mi je spet nazaj odgovoril in rekel, vredo, ok. To je, tak deluje recimo naša država. Ne, ne vem, kaj je za naredite. Jaz sem vse bolj pristaš tega, da bi morali menjati volilni sistem in sve narediti večinski volilni sistem, ker očitno, da proporcionalni volilni sistem za tako malo državo, kot je Slovenija, ni primeren, ali pa dvignite zelo močno prag za vstop v parlament, ne pa sedaj, da neka stranka z 4% dejansko predstavlja jeziček na tehnici, ali bo nekaj sprejeto, ali ne, ne to potem ne vodi nikamor. Se capljamo na mesto. Tako je. Kaj pa županske volitve? Imate kaj v mislih še nadaljevati kariero kot župan? Ne, jaz sem se odločil, da na lokalnih volitvah ne bom več kandidiral. Mislim, da imam 3 mandate dovolj. Je res, da mi veliko ljudi pravi, še to bi mogli, pa še to ne, ampak moj odgovor je bil vedno isti. 12 let je dovolj. Nisem pa rekel, da ne bi pomagal še naprej. Se pravi, da pridemo do nekega novega kandidata, kandidatke za župana, županje občine Ormož in da potem mora biti malo drugače, kot jaz sem prevzel vodenje občine brez, da bi mi odhajajoči župan karkoli pomagal. Sem dobil prazno pisarno, brez kakšnih projektov. Zdaj imamo kar nekaj projektov na zaloge in tako kot pravim, bi bil pripravljen vse, kar je, prenesti tudi na bodočega župana, županjo, tako da kdorkoli že bo lahko na to moje pomoč računa. Kaj pa si v novem letu želite zase? Jaz, če po pravici povem, zdaj sem že toliko star, ne, da me je tudi že malo načelo zdravje in če si kaj želim, potem je to. Ne. Se pravi, zdrav biti, potem verjamem, da bom lahko še marsikaj naredil, če pa zdravje ne bo, ne, potem pa je tudi 1000 želja neuresničljive, ne? Ker tista ena ni izpolnjena, ki pa je. Tako nekako sedaj počasi že gledam na to življenje. Je težko biti župan? Ja, sve, če bote vprašali župana, vam bo vsak rekel, da je težko, če bote vprašali druge, bodo rekli, da je fajn, ne? Da to ni težko, ne? Da je to fajn. Ja. Tako vam bo rekel, gledajte, vsaki, ki je to sam hotel, ne? Tak da se včasih nekdo pritožuje, to ni, pa to ni, pa to ni vredo, ne. Glej, jaz pravim vsakemu, vse si samo teo, ne. Se pravi, nimaš se na čem pritoževati, enostavno pač vsak dan reči, to se moram in to je to, ne. Vse je res, ne, na koncu seveda bo
Tisto glavno vprašanje ne, kaj ti je uspelo, ampak jaz mislim, da koliko si se trudil za neko zadevo, pa če si seveda pri tem tudi bi rekel uporabil še tiste moralno-etične norme ali pa vsaj poskušal, da si jih, potem je tisto, kar si, bi rekel, prava pot. Ne. Je pa sva, nekdo bi mogoče neko stvar naredil boljše, nekdo slabše, nekdo se strinja s tabo, nekdo tudi mogoče potihem preklinja, ne? Tako da, gledajte, nikoli ne moreš narediti tako, da bude vsem vse prav in da bodo vsi vsem zadovoljni. Tako, to je vedno tako. Ja, hvala lepa, da ste si vzeli čas. Veliko uspeha vam želimo torej tudi v novem letu, vam in vašim sodelavcem. Verjamem, da se bomo še in še videvali tudi do konca izteka mandata. Če boste kandidirali za parlament, vam tudi želimo veliko uspeha. Pa morda za konec le še voščilnica našim gledalkam in gledalcem. Jaz bi takole na koncu rekel vsem našim pač občankam in občanom, da se jim zahvaljujem za vse, kar smo skupaj naredili v tem letu, ki se izteka. Veliko je bilo potrebno raznih usklajevanj, pogovorov, na veliko mesti smo se srečali in res hvala lepa za vse dobro. Za naprej seveda pa želim, da tudi enako sodelujemo in pa seveda vsem vam, da ste zdravi, srečni, zadovoljni, pa da se vam izpolnijo tiste želje, ki si tudi sami najbolj želite. Toliko in še enkrat hvala za vso pomoč. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci, bodite z nami tudi na božični večer oziroma na Božič, ko pa bo naš gost duhovnik Jožef Rainer. Hvala za pozornost, se vidimo čez teden dni.